Po 3 letih se je gledališka skupina Zig Črnomelj vrnila s celovečerno predstavo Na kmetih. Gre za zabavno in večno aktualno komedijo o živahnem dogajanju na majhnem slovenskem kmečkem turizmu. V tem navidez idiličnem okolju se za tajni sestanek in prodajo ukradene medicinske opreme domenita 2 skupini kriminalcev. Misel o tem, da so v teh rovtah na varnem pred nepovabljenimi očmi, jim prekriža nič hudega sluteča policijski minister Mirko in njegov pomočnik Slavko. Okoliščine jih prisilijo, da vsi skupaj sodelujejo v postavitvi ljudskih iger Županova Micka in Matiček se ženi. Zgodba se nevarno, obenem pa nadvse smešno zaplete. To je že 19. celovečerna predstava gledališke skupine Zig Črnomelj. Ekipa, ki je na odru predstavi Na kmetih, je pravzaprav čisto ista kot v prejšnji predstavi Govorice. Tako da zdaj zadnjih 5 let smo nekako stalna zasedba. Imamo pa, kar nas veseli, veliko pobud za nove igralce, torej kar nekaj povpraševanj. Tako da upamo, da bomo lahko pri naslednjih projektih vključili tudi tiste, ki si želijo sodelovati z nami, pa jih zdaj zaradi nekako omejenega števila nismo mogli povabiti. Po premieri bodo izvedli 2 ponovitvi, ena v Beli krajini, drugo pa v Zabukovju pri Sevnici. Po počitniškem premoru pa z igrami nadaljevali jeseni. Prepoznavni so tudi po poletnih gledaliških šolah. Pravzaprav že kar 15-16 let pripravljamo ta druženja, ki so delno izobraževalne narave, delno družabne, vedno pa se končajo z javno produkcijo, na katero povabimo svoje sorodnike, prijatelje, znance, in tudi letos imamo v planu v drugi polovici avgusta izvesti poletno šolo in presenetiti s kakšno zanimivo produkcijo. Se je gledališka skupina v Črnomlju lepo sprejeta. Podpirata jo tako občina kot Zig Črnomelj, najbolj pa obiskovalci njihovih predstav.